Moje orodje je pisanje. Jaz v govoru se šele mojstrim. Nisem toliko suverena v govoru, ampak ko pa pišem, pa tako se lepo zlagajo stvari. Prav se začudim, rečem, wow. To pisanje, ja, zaradi tega, ker je meni isto pisanje. Ne. Pisanje mi je ne samo izrazna moč, ampak tako, kot da nekako kreiraš nek svet, ki je vzporeden temu našemu ali pa kakorkoli že pač tvoj občutek. Meni se zdi, jaz vem, da je prišla kaligrafija v moje življenje. Seveda je prišla zato, da bi je bila poklicna pot, ampak šele, ko sem se ukvarjala nekaj časa s kaligrafijo, sem videla, zakaj. Zato, ker mi je začela umirjati, upočasnjevati misli. In ko sem upočasnila misli skozi pisanje, takrat sem lahko šele prišla. To je pot priti v samo sebe, v stik s samim seboj. In to je to. In potem, ko pišem, jaz lahko ujamem to svojo misel. In potem lahko vidim, v katero smer mi gre. In potem lahko rečem, zdaj pa se odločila, ali hočem, da mi gre v to smer, ali hočem spremeniti smer. To je bilo moje, ne? Tu vidim, zato mi je tako pisanje. Toliko pri srcu se mi zdi, da sem takrat da lahko res svoje bistvo dotaknem in ga slišim in ga prenesem. Na taki pitek način. To mi je zanimivo, ta kombinacija, ker jaz sem skozi meditacijo šel do sem in vse kaligrafija je isto kot meditacija, ker če smo natančna je meditacija fokusiranje v eno točko, zato da lahko v enem trenutku iz tiste točke razširiš v prisotnost. Ne? Točno to. In zdaj ali uporabljaš to, jaz klih, ker sem ti prej motor omenil, ko fejs hitro greš v en lep ovinek, ne? Se tudi zoži vse na eno pikico. Ne? Veš, pa se zdvigneš, pa se odpre v tako prisotnost. Ne? Ti poznaš tega Jorge Lorenzo, ki je bil svetovni prvak, jaz ne vem, 6-krat. Poznam dovolj. Njega so spraševali, kaj je njegova skrivnost teh zaporednih nizanj zmag. In so potem psihologi odkrili, da vsako jutro 6-krat na teden dela vaje s kaligrafije. Pozornost, fokus, koncentracija. Ker takrat, ko si tako, kot si omenil v ovinku, nimaš šanse, da pomisliš, da ti misel malo skrene, ker si že na boku, ne? Se pravi, in pri kaligrafiji je isto. Pišeš, ti moraš videti moraš v začetku, preden začneš videti končni rezultat. In potem ti teče. In potem plavaš in moraš iti v tej smeri. Če malo skreneš, ni. Kaj šele, da toliko skreneš, da črko ven spustiš ali pa, ne? Ampak je pa zanimivo, da v današnjem času pa se fokus pa prisotnost kar jemljeta kot sinonim, ne, čeprav sta nasprotje svoje. Ne? Sta si v našem svetu dualnosti ravno belo pa črno. Ne? Ampak nekako je prišlo do tega, da so nam začeli sporočati iz vseh koncev, da je to isto. Mogoče je fokus ono bolj mehansko, v mehanskem svetu in prisotnost bolj v tem spiritualnem ali v tem našem svetu, ne, notranjem svetu, ne, je ta prisotnost. Ko greš v prisotnost, se prej moraš čisto vse izključiti, pa se ti odpre cel svet, ne.